Sama velikost projicirane slike je odvisna od razdalje, s katero jo projiciramo. Torej, projektor ima okrog 10 lumnov svetilnosti, kar ni dost, seveda. Manjše projekcijske slike lahko projiciramo tudi v svetlejših okoljih, večje bolj manj v temnih okoljih. Sama velikost odvisna od razdalje, s katero projiciramo, torej tudi do diagonale preko metra. Sam sem, na primer, preizkusil tudi z višine 15 metrov projicirati na tla, pa lahko tudi 20 metrov široko sliko, ker dobre ločljivosti projiciraš v popolni temi, tako da to je dobro. Je pa seveda sam projektor tudi precej zahteven na avtonomiji, na porabi energije, tako da pri projiciranju se baterija kar v okrog 1 uri porabi. To pa seveda ne velja tudi za zajem fotografij, tist pa precej dlje zdrži. Aparat sam, drugače, kar se fotografiranja tiče, se ponaša tudi kar z nekaj novostmi, to je 12-milijonsko tipalo z novo razvitim 5-kratnim optičnim zoomom, širokokotnim, od 28 do 140 mm. No, to sem, da ne bom se ponavljal, vsi 4 novi Coolpix aparati imajo enak širokokotni 5-kratni optični zoom in visoko ISO občutljivost do 6400. Malenkost več bom pa kasneje povedal še o samem portretnem načinu. No, tle nekje se S1000 uvršča v razred nekje zahtevnejših aparatov za uporabo in tudi temu primerna bo predvidena malo prodajna cena. Torej, aparat bo, ko pride na trgovske police, vredno okrog 429 €, sam začetek prodaje pa nekje v mesecu septembru.